V današnji 71. sceni gostimo dva mlada glasbenika, ki sta v studiu televizije Železniki pridobivam prvič. Za koga gre, pa bi prosil, da se čisto na kratko predstaviš, ime, razred, od kje si, pa bi bilo to dovolj. Sem Rok Miže, prihajam iz Golice, sem iz 7. razreda, pa rad kitaro špilam. Sem Anžiča Mažar, sem iz Sorice, pa hodim v 8. razred, pa rad harmoniko špilam. Aha, harmonika pa kitara, Anže, a to spada skupaj? Dost. Spada? Kako to misliš? A je kakšen ansambl tudi narodno zabavni, da ima to skupaj, da to uporablja? Kakšen komad poznaš, da se igra? Veliko jih je, ja. Skratka, harmonika, ta pa gre za čisto različna inštrumenta. Kako bi ti v dveh stavkih opisal tvoj inštrument, recimo? Ja, ima meh, tipke, pa base. Base, tipke, to pomeni, za kakšno harmoniko gre? Klavirsko. Klavirsko harmoniko, kakšna je pa razlika med drugo? Ja, druga, una ta druga, ima pa manj basov pa bombe ima. Aha, manj basov in tipke, ja. To se pravi, lahko pa isto pesmico zaigraš na obeh harmoniki ali malo teže? Ne, na tili lahko vse igraš, na uni pa ne. Aha, tudi to je razlika. Prirodujem po temu, da je tudi tole malo težje, pravzaprav, za učiti se. Ali se učiš sam ali imaš kakšnega učitelja, pa mogoče kolikokrat na teden, kje, na kratko? V glasben šol Škofja Loka hodem, pa imam Jerneja Hostnika in moj učitelj, dvakrat na teden. Dvakrat na teden v Škofjo Loko. Rok, kaj pa tvoji profesori glasbe? Si samouk? Ne, tudi mene en uči, sam ne hodim v glasbeno šolo, uči me pa Rubi Gajgar iz Podlonka. Aha, to se pravi, oba imata pač nekoga, ki vama pokaže. Kolikokrat na teden pa Rok ti, kaj vadiš? Jaz imam včasih, mislim tako zmenimo, pa včasih imam na 14 dni, včasih pa na en teden. Včasih pa na en teden, ja. Rok, kaj pa tvoji nastopi, a si že imel kakšen nastop? Ja, v šol je parkrat. Aha, to se pravi, jaz če se prav spominjam, ja. Je bilo kar veliko, kar je neštirsto poslušalcev, ne, pa gledalcev, pa oboževalk, pa vse je bilo in kaj trema kaj baše, trema kaj daje? Niti ne. Niti ne? Se nič ne bojiš, da bi se zmotil ali pa da bi bil kaj pozabil, recimo? Ja, vaja, sej. To se pravi, za vajo pač je ta trema in ta možnost do tega manjša. Anže, kaj pa tvoji nastopi? Jaz imam pa nastope velik, recimo prejšnji teden sem že enega. Kje pa to nastopaš recimo? Recimo tvoj najpomembnejši nastop, do zdaj, do danes. Zate, kje je bilo recimo? A je bila na Puštarskem gradu, a je bila v šoli? V glasbeno šolo. Zadnji se te spominjam, ko si nastopil tle pred šolo, pred celo šolo v večnamenski dvorani, si tudi lepo zaigral, skratka, kaj pa, kako si pa ti s tremo? Jaz se imamo že tukaj nastopil, da je... Ja, da je ni treme, to je v redu, lahko si bolj sproščen. Katera pesmica je pa do zdaj pravzaprav tvoja najtežja, za katero si največ časa oziroma katere se največ bojiš? Boži. Kjera? Naj, na naslov sem pozabil. Aha, no če je pa malo za poj, se bomo kaj spomnil. Kako gre melodija? Ni domača. Aha, ni domača? Aha. Koliko časa pa porabiš tole, da se naučiš en komadek? Ja, odvisno, kakšen lahko mi lahko tudi samo 2 ure, en teden, kakšen težki pa lahko cel mesec. Aha, to se pravi, če sem te prav razumel, vsak glasbenik, tudi vidva to sta, potrebuje tudi nekaj posluha, ne? Pa imaš posluh, imaš? Imaš posluh? Lahko si vesel,
ponosen na to, ker veliko, veliko je takih, ki smo ali pa imamo malo slabši posluh. In posluh ti pač pomaga veliko pri učenju in izvedbi vsake. Kaj pa rabiš, recimo, kaj rabiš pri igranju harmonike za ene kvalitete, za ene sposobnosti, kaj rabiš za ene stvari, da lahko pesmico lepo, brezhibno zaigraš? Mehke prste. Aha, gibljive, mehke prste. To se pravi, in hkrati koordinacija obeh, kako pa to usklajuješ, recimo leva, punta, desna pa nek solo, to je dosti težko, kaj ne? Ja, sej že od prvega razreda sem počas začel, tako da se navadiš. Leva roka kar avtomatizira, desna pa potem mečkem. A si tudi kakšno pesem daj po notah že zaigral? Ja, vse. Aha, tudi po notah, to se pravi branje not tudi, kako pa te rok branje not gre? Jaz imam pa akorde. To so pa črke napisane, pa pa veš, kjer akord zaigraš. Aha, kaj je, pa je to akord? Je nekaj, ki strune primeš in zaigra. Aha, to se pravi več strunski, ja. Se pravi, več tonski, oziroma ja, več strunski prijem. In kaj, katero kitaro, pozapravo ti si rekel, da igraš akustično kitaro, poznamo pa še kakšne kitare tudi, poleg akustične? Ja, bas, električne. Aha, električne kitare, pa si se mogoče že daj na električno lotu? Ja. Tudi električno? In katera ti bolj leži? Nimam samo šole, pa probam. Ja, katera ti bolj leži? Še vsem sem bolj na akustično navajen, drugače pa dosti podoben, sam da tam lahko še nekaj več delaš. Pa imaš pri tej akustični kovinske strune, imaš plastične? Kovinske. Kovinske, tanjše. Ma, sem že pozabil, mogoče ti veš, kako grejo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Katera imena, katere strune so? Ja, vrhna je E, druga je A, pa je D, G, B, E. Aha. 6 strun, skratka, barejo oziroma teh prijemov veliko. Kdo ti pa uglasi kitaro pravzaprav? Sam. Sam uglasiš kitaro? Imam uglaševalc. Imaš kakšne priprave, tako da si mečkem spomagaš. Počasi boš tudi že prosto lahko uglašal. Kako pa spravzaprav še, kaj spada k vzdrževanju recimo kitare? Kaj moraš še paziti pri kitari, da jo ne zmočiš recimo? Potem kaj še? Da jo ne mečeš okladko, kot... Ja, na vsake tuk cajta je treba strune zamenjati. Aha, strune se menja, če se ne otrga. A se te že kdaj kaj še otrgalo? Ja, na začetku, ko sem uglašal, ko še nisem bil navajen, ki gre ne pa šlo. Drugače pa zamenjaš, strune se dobijo, kaj ne? Ja. Potem pa je to zelo vse. Mazati ni treba nič, brisati ni treba nič prahu, ker jo si s komovcem brišeš. Kakšne bareje pa, a imaš... A raj primeš take bareje, a raj primeš take bareje? Ja, zdaj večinoma take sam, učim se pa tudi take. Aha, to se pravi, če bi zaigral D ali pa recimo E, kako bi prijel? E. Ja, E je zdaj primem normalen tako. Pa bare E, kako pa bare E, aha, pa takole primeš. Anže, imaš ti kakšen postavitve recimo te akorde, tri terco, kvinto, to nimaš obenja tega prijema, moraš le po notah takole igrati. Ja, odvisno, če je muska, ki treba spremljati, jo lahko tudi spremljati. Tudi spremljaš, ja, v barevu. Kaj pa leva roka, recimo leva roka, a imaš tudi, ki je po tri tone hkrati, recimo tri base, kdaj zaigraš, dva basa, ne? Dva, dva, dva. Dva pa še, dva pa še. In katera glasba je pravzaprav najbolj ti všeč od teh? Verjetno narodno zabavne glasbe? Aha. Kjer je ansambl, recimo, ti bolj leži, kjer ga rad poslušaš, kakšne pesmice imaš raje? Roka Žlendre. O, aha, otožne, bolj vesele? Vesele. Aha, vesele. Ja, idol, idol tvoj na harmoniki, Žlendra še kdo? Učitelj. Učitelj, aha. Še kakšen ansambl, če nam zaupaš? A jaz si že povedal, ja? Kaj pa je tvoj idol? Mi je isto moj učitelj, pa Slash. Aha, ensambl, oziroma kitarist, ja. Lej, mi smo kar zdaj kar dosti poklepetali. Zdaj bi pa prosil v imenu skupaj z snemalkami,
da bi mogoče en komadek zaigral, ta prvi rok, pa bi ti na kitaro nekaj zašpilil. Kjero češ pač, kaj s tem? Ja, zašpilil bom tisto, ki sem se jo najprej naučil. No, kar, izvoli. Tam imaš note, tam imaš note, zdaj boš sedi, ali boš prijekal, kar ti paše. Ja, tri meni. Kje pa imaš pozaprav tremo? Kje imaš tremo, Anže? Kdaj imaš tremo? Kad kakšen kontrolkam? Ja. To? Še kje drugi? Ne. Drugi pa ne, no viš, to je fajn. To je lepo. Aha, no. Prihaja mali Sleš. A po desarto, jel? Ja. Aha, kar izvoli. Kar izvoli. Se pravi, desarka je taka plastična pločica, ki pomaga k glasnejšemu oziroma igranju, a ne? Krasno. Tole, če bo sedi ali pa kakor ti paše, ja? Sedi.
Bravo, mladi David Gilmour, ne? Krasno, pa veš, da me ena, zdaj pravzaprav zadnji mesec najbolj poslušanih ansamblov Pink Floyd, mojih. No, Anže, zdaj si pa ti na vrsti. Kaj bomo pa od tebe slišali? Ma eno, bil tako Yellow Submarine. Aha, od Beatlov, šta je taka... Beatlov, a ne? Tudi svetovno znanje, sicer majhen starejši od Pink Floyd, ampak ne dosti. Ja, nista še povedala, za nagrado vas bomo odpeljali na izlet neznano kam, kam bi se najbolj želil. Anže, ni važen, sam vesolja še ne, Felixovega skoka še ne moramo se privoš, no? No, Rok, kam bi ti šel najlepo zapravo? Se peljati mogoče z rumeno podmornico kam v Sredozemsko morje. Rok, kaj pa najbolj, kaj imaš pa najraje za jest? Za jest? Pizza ali pa krumpir. Pizza, zraven piješ, kaj najraješ? Šveps. Šveps. Ja, aj že pa tvoja umiljena hrana? Špageti ali pa pizza. Aha, tudi. Pa za pit? Spraj. Kakšno knjigo zelo zadnje čase bereš? Za domač brane. Ja, kaj pa bereš recimo? Kaj pa bereš tisto, kaj bi ti če rad bereš? Kaj bi vzel zdaj za prebrat? Mogoče kakšen film, zadnji, ki si se ga ogledal recimo, da se spominjaš. A pa ki bi si ga želel zdaj za novo leto ogledati. Rok, kaj ti? Si ti kaj? Battleship. Kjero? Battleship. Aha, film? Ja. Kaj pa knjige? Alex Rader. Veliko krat smo te imeli priložnost že videti na teh šolskih prireditvah, ko si pač vodil prireditve, ko si nastopal. Kater pisatelj oziroma kater pesnik ti je najbolj všeč? Imaš kaj še nekaj? A kot pesmi, a kot skladbe? Recimo kot pesmi, ne? Kot proza, poezija. Ja, Preširen. Ja, Preširen. Aha, kjera pesmica to? Zdravljica. Lepo. Krasno. In sam si že kakšno pesmico napisal?
Samo malo akorde. Aha, akorde si pa že poskušal, tudi kakšen komad glasbeni si že poskušal napisati. Kaj pa ti? Si že kaj poskušal kakšno? Nekaj, pa ni ratal. Ni ratal, ampak boš ustrajal verjetno. Besedila pa tudi sam napisal, ali si še besedilo, je še čaka, besedilo še čaka za te akorde. Drugače sta tudi pridna učenca v šoli, kaj vam pravzaprav poleg glasbe še leži, recimo, ali že? Tehnika, matematika, pa kemija. Tehnika, stroj, aha, ja. In nanotehnologijo si že usvojil, kaj zasleduješ, zanimiva stvar. Ja, lepo, Rok, kaj pa tvoja? Nogomet. Nogomet, šport, še kaj druga. Kateri predmet bi takole malo potisnil na stran? Naravoslov je pa zgodovina. Aha, zgodovina. Anže, tvoje tako malo težji predmeti? Angliščina. Aha, angliščina, ja. Krasno, bom jaz predlagal, pa bom ruščino uvedel, pa bo. Drugače, kaj ste še mislili povedati? Sprav oba verjetno sta pridna odličnjaka. Rada hodite v šolo, ne? Zelo rada, zdaj, če bi predlagal sobote, nedele, bi se strinjala tudi. Ne. A to pa ne. Pa pa sej počitnica julijske poletne bi ukinila, kako tudi to, ne. Zakaj so sploh počitnice, a ne? A ni čist nekaj nepotrebno, bi lahko v šolo šli, pa bi se imeli letni, pa tako naprej. Ko pa, za komu bi pa ne raje že zaigral, recimo, kakšno tako romantično pesnico, ali pa kakšno tako, ne vem, veselo, komu bi jo ne raje zaigral? Doma. Doma te kaj poslušajo? Ja, ja. Ja, imaš poslušalce doma, Rok, komu boš ti šel sironado pod okno, si že kdaj zaigral kakšni? Ne. Aha, to se pravi, se še pripravljaš, še izbiraš. Drugače, skupaj nista še zaigrala, ne bi šlo, ne zelo, kaj nista nič še tudi, ne bi šlo, je še en komad skupaj. A? Ja, na ansambelsk sva tisto. A sta kakšno? Dej, samo ene par taktov, če bo šlo, zato nista nič vodila, pa nič. Če bo boče, pa ne, pa na nič narobe. No, probajte. Sam jaz na pamet ne znam. Aha, morate imeti note. No, pa drugič, nič hudega. V glavnem, mi smo pravzaprav veseli, a bi rada še vidva, kaj je sama povedala. Nekaj smo od šole povedali, nekaj smo od tegale. Idole ste povedali, pravzaprav, ansambl tudi, glasbo tudi, kakšna je všeč. Kaj še druga, recimo v prostem času, Rok, kaj še delaš, kukar imaš prostega časa še, kaj še da delaš? Ja, računalnik, televizija, šport, še kaj druga? To pa to, pa igranje kitare. Igranje kitare, kuhaš kaj, ne? Če ni treba, pospravljaš ja, tisti Anže. Kaj ti delaš v prostem času? Imaš kakšne hobije, zbiraš znamke? Ja, downhill vozim. Kjero? Downhill. Pa pa je to zdaj naredi? S kolesem skačeš. Ja, s kolesem po teh polskih oziroma neurejenih stezah. Aha, a to je pa potem že čelada, rokovice, pa tako naprej. Aha, krasno, še kaj? Računalnik. Aha, računalnik. A si šel že na kakšno tekmovanje? Obstaja tudi tekmovanje ta down bicycle. Ne, tisto pa še nisem. Ja, tisto tudi tekmovanja. Ja, nič, objema se mi prav lepo zahvaljujemo za obisk v studiju. Ustrajajte naprej še, bodta pridna učenca in dobra glasbenika. Ne? Pa mogoče še kdaj drugič. Se vidimo in